Za Črnomaljsko društvo invalidov, ki je eno večjih v državi, se združuje 836 članov, pomeni organizacija državnega prvenstva v njihovem kraju v letu, ko praznujejo 40-letnico delovanja, posebno priznanje. Tovrstni dogodki so sicer za invalide zelo pomembni. Pomembna je rekreacija, pomembno je, da se gibajo, za nekatere invalidnosti je to zelo pomembno, za druge je način rekreacije. Na tekmovanju so se pomerili najboljši šahisti, dva predstavnika so imeli tudi gostitelji. Naši šahisti so načeloma vedno dobri, torej skoraj ne pomnim, da ni leta, da si ne bi vse jedel uvrstil na državno prvenstvo. Na regijskem tekmovanju pred mesecem dni je Slavko Bedič celo slavil, Barbarič je bil drugi. Danes so nasprotniki malo boljši, ker danes je državno in tu smo sami te boljši. Le seveda pri šahu moraš biti tudi malo sreče, dober dan, da si res dober, da te se vse poklopi. Pravi strastni šahist, ki to kraljevsko igro igra že 50 let. Tokrat se je poklopilo Edu Planincu, pri šahistkah pa Alenki Nikl. Bedič je dosegel 18. Barbarič pa 21. mesto.